Slednjo težko pričakuje tudi članska ekipa košarkarskega kluba Krka iz Novega mesta, ki ima novega trenerja. Dolenjske košarkarje bo vodil 38-letni Dejan Jakara, ki je s klubom sklenil dolgoročno pogodbo. V minuli sezoni je uspešno deloval v Ligi ABA, kjer je bil od novembra do konca sezone trener Derbija iz Podgorice. S to ekipo se je uvrstil v končnico regionalne lige, v Črni gori pa se je veselil zmage v pokalnem tekmovanju. Pred odhodom v Črno goro je bil Dejan Jakara uspešen trener domžalskega Heliosa. Sedaj začenja novo trenersko dogodivščino v Novem mestu. Ena stvar je to, da sem želel ostati v ABA ligi. Mislim, da bo letošnja ABA liga ena najmočnejših v zgodovini ABE. Druga stvar je pa, res sem dobil en tak pozitivni občutek, da so želeli, da Krka želi spremembo, tudi v bistvu občutek, na kakšen način so pristopili do mene, da me čakali. Imel je še nekaj drugih možnosti, a si je želel delati v Sloveniji. Stil igre, ki ga goji, je že prepoznaven. Da moramo igralce naučiti, kako dati 100% od sebe. To je sicer se, že marsikdaj se sliši, dali smo vse sebe 100%, ampak jaz mislim, da se je treba naučiti te stvari in zakaj tem, od koga mora biti, in jaz ne bom popuščal tukaj. Tako da vsi tisti, ki so z mano delali, vejo, kaj to pomeni. Po drugi strani jaz želim igrati na moderno košarko, hitro, agresivno. Na podlagi tega bodo tudi izbirali igralce, ki bodo v novi sezoni branili barve Krke. Želi, da bodo predvsem borbeni in verjame, da bodo to kmalu prepoznali tudi gledalci. Lahko se zgodi poraz, lahko ni problema, ampak z neko ekstra energijo, ki je mogoče zdaj ni bilo, zaradi takšnih različnih razlogov, in tudi to je ena izmed stvari, z štabom, ki delamo, gledamo pri igralcih, kakšen je karakter. O tekmovalnih ciljih za novo sezono je še prezgodaj govoriti, a vseeno. Cilj, jasno, je vsako tekmo iti na glavo. To je, mislim, da še nikoli ni nobeno sto razočaran po temu. Je pa izredno neugodno govoriti za cilje ali pa celo reči, dajmo obstati, ker to je verjetno bilo vsako sezono tako rečeno. Vsako tekmo bomo dali 100% od sebe in potem bomo videli, kam nas to lahko pripelje, dodaja.